Pozdravljeni. Komaj se je zaključila sezona 2020 in že vsi nestrpno gledamo proti tisti novi 2021. Mnogo sprememb smo videli, kar se tiče voznikov, in poglejmo si tiste primere, na katere moramo biti, po mojem mnenju, še posebej pozorni naslednje leto. Čeprav v trenutku, ko snemam ta prispevek, še ne vem, ali je uradno Lewis Hamilton podaljšal pogodbo z Mercedesom ali ne, mislim, da lahko mirno rečem, da imamo vse sedeže zasedene. Namreč težko verjamem, da Lewis Hamilton in Mercedes ne bi našla skupnega jezika. A o tem, kako se bo odvilo, bomo videli v prihodnosti. Vsekakor situacija, ki nam je znana v tem trenutku, nam govori, da pri 7 ekipah od 10 je prišlo do sprememb. Če nekako smatram, da pri Mercedesu ne bo sprememb, in lahko pritrdim, da pri Williamsu in Alfa Romeo Racing tudi ne, pri vseh ostalih so zamenjali enega ali celo 2 voznika. In mnogi od teh voznikov bodo na veliki preizkušnji v sezoni 2021. Poglejmo si skupaj, na koga bomo morali biti še kako pozorni. Prvič na Carlosa Sainza mlajšega. Namreč Carlos Sainz nikoli ni skrival svojega talenta, a zmeraj je bil v senci nekoga, pa vidimo, kako se je odrezal v primerjavi z Maxom Verstappenom v Scuderii Toro Rosso. Nato so ga uporabili kot nekako menjalno sredstvo z Renaultom, prišel je v McLaren, kjer je dosegel bistveno boljše rezultate kot naprimer Lando Norris, kateri je produkt ekipe McLaren, in sedaj se mu je ponudila velika priložnost pri Ferrariju. In mislim, da bomo težko videli vsaj v prvih dirkah, da bo Carlos Sainz kar tako zlepa sprejel vlogo drugega voznika. Videli bomo seveda skozi sezono, kako se bodo stvari odvile, a sam pričakujem, da tako zlahka ne bo šlo, kot si nekateri predstavljajo. Drugi, kateri bi znal biti izjemno bojevit tudi v prvih dirkah sezone, bo po mojem osebnem mnenju Sergio Perez. Po eni strani se mu je ponudila Sainzka priložnost, po drugi strani bo prišel v ekipo, katera je orientirana na Maxa Verstappena. Eden izmed razlogov, zakaj so zbrali njega, je tudi ta, da s seboj prinese kar nekaj pokroviteljev, in hočeš nočeš, pri Red Bullu so izgubili kar nekaj sredstev z odhodom Aston Martina. A treba je razumeti, da pri Red Bullu v zadnjih sezonah so delali izključno na Maxu. Kako se bo znašel Sergio Perez, je veliko vprašanje. A nekaj mi je meni jasno. Sergio Perez po karakterju ni voznik, kateri bi zopet sprejel nekako zlahka to, da je tam samo zato, da jemlje točke nasprotnikov. Je eden izmed tistih voznikov, kateri je po karakterju zmagovalec. In seveda lahko se bo zapletel tudi v medsebojni boj z Maxom Verstappenom, kolikor bo znal obvladati Red Bulla prihodnje sezone. In to je tudi eno izmed vprašanj, na katero moramo biti pozorni. In seveda omenil sem Aston Martin, in tu pride na površje Sebastian Vettel. V zadnjih 2 sezonah so nekateri viri neprestano kritizirali njegove sposobnosti. Zdaj bo prišel v ekipo, katera mu lahko nudi tisto tehnično osnovo, s katero bo lahko vsem dokazal, da njegov čas se še ni iztekel. Je neka vrste zadnja priložnost, da nekako vsem zapre usta in pokaže, da ni bil zastonj 4-krat zaporedoma svetovni prvak.
Seveda dvomim, da bo lahko bil v boju za naslov, ampak vseeno lahko pokaže bistveno boljšo formo od tiste, ki smo jo gledali v zadnji sezoni. In seveda, ko govorimo o nekomu, kateri nam navdušencem, izjemno dosti ostal dolžan, ne moremo mimo Daniela Ricciarda, enega izmed najbolj priljubljenih voznikov v cirkusu, a v zadnjih 2 sezonah pri Renaultu je njegova zvezda postala rahlo motna. McLaren mislim, da mu bo dal tisto pravo osnovo, s katero bo lahko zopet zablestel, ampak zopet je dosti odvisno tudi od njega samega. In seveda, velika pričakovanja so tudi na račun Fernanda Alonsa. Čeprav 2 leti že ni bil za volanom aktualnega bolida Formule 1 in govorim na dirki, mislim, da nas lahko bo presenetil. Na kakšni dirki, da smo si na jasnem. Seveda, malce preveč optimistično je od njega pričakovati, da bo prišel v Formulo 1 in kar tako za šalo se loteval zmagovati. Seveda tisti Fernando Alonso izpred 6-7 let bi lahko imel tak pristop, a pri njemu sem videl, da se je dosti spremenilo in po mojem osebnem mnenju na bolje. Mislim, da bo marsikateri navdušenec tudi ogromno pričakoval od Mika Schumacherja. A tu po mojem osebnem mnenju moramo biti malce strpni. Namreč prvič, samo slavni priimek ne pomaga kaj dosti, kvečjemu škodi v začetnih fazah kariere v Formuli 1 in drugič, talentiran ali ne, Mick Schumacher bo nastopil za ekipo Haas. Pravilnik je znan, bolid bo več ali manj podoben tistemu iz sezone 2020 in racionalno je pričakovati, da bo lahko dosegel kakšno točko, ampak nekakih pretiranih rezultatov, ki jih pri ekipi Haas do sedaj še sploh nismo videli. Seveda imamo še kar nekaj drugih novincev, od katerih bi sam polagal pozornost na Tsunodo. V Formuli 2 se je po mojem osebnem mnenju izkazal kot novinec. Za razliko od mnogih drugih Japoncev, po mojem osebnem mnenju, kaže znake tistega pravega talenta in ne bi bil presenečen, če bi dosegel bistveno bolj vidne rezultate kot na primer Mick Schumacher. Tudi zato, ker bo sedel v bolidu Scuderie Alfa Tauri, katera je zopet po mojem osebnem mnenju na malce višjem tehničnem nivoju. Poleg tega bo Tsunoda imel za moštvenega kolego Gaslija in mislim, da bosta eden drugega spodbujala k temu, da bosta dosegla boljše rezultate. Za razliko od moštvenega kolega Mika Schumacherja. To bo Mazepin, kateri je rahlo kontroverzen in kateri po mojem osebnem mnenju ne bo nudil neke konkurence Micku Schumacherju. Namreč znano je, da v Formuli 1 je prvi nasprotnik tvoj moštveni kolega. No, če njega z lahkoto premagaš, to pomeni, da lahko nekako tudi zaspiš na svojih lovobrikah. Najbolje je imeti konkurenčnega moštvenega kolego, posebej v tistih začetnih fazah. In zopet gre za moje videnje in moje mnenje. Kot smo videli, imamo kar nekaj zanimivih voznikov, na katere moramo biti pozorni. A kljub temu ne smemo pozabiti na razne Russelle, Ocone in mnoge druge, kateri so zablesteli v sezoni 2020, a se morajo še prekleto dokazati, da bi dosegli tisto, po čemer verjetno vsi strmijo. A toliko za danes. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.